Darko Cafuta, baron Jakob Zekl Videmski, je povedal etno povorko po ulicah mesta Ptuj vse do središča, kjer je tudi uradno prevzel vodenje mestne občine Ptuj. Ključe mesta mu je predala županja Nuška Gajšek. Zdaj pomeni malo brez delja, princ bo moral poskrbeti za to, da bojo ljudje zadovoljni. To ni težko, oziroma ni lahko delo, je kar garaško, ampak jaz verjamem, da bomo skupaj s skupinami to uspelo. Ljudje imajo pust radi, ljudje so takrat sproščeni in verjamem, da bo to ostalo tudi potem, ko bomo pust zaključili. Tako se je tudi uradno pričelo praznovanje 5. letnega časa na Ptuju. Letos bo to še v posebni luči, saj gre za 60. kurentovanje zapored. Veličasten začetek jubilejnega 60. kurentovanja, ki bo zagotovo upravičilo naziv največjega muzeja nesnovne pustne kulturne dediščine na prostem v Evropi, z udeležbo skupine iz Bolivije, verjamem, da tudi na svetu na današnji dan. Več kot 2200 udeležencev bo danes, več kot 800 kurentov, vsi tradicionalni liki ptujskega območja, večina slovenskih, tako lauferi kot škoromati, kot liški postje, kot sertniški botalci, koši šoštanski, prutari iz Mozirja, torej bogatstvo te res etnografske pustne kulturne dediščine Slovenije in obenem še 9 držav Evrope in sveta. Tisto, kar sem posebej ponosen, da nam je prvič uspelo pripeljati tudi skupino venecijanskih, torej beneških mask, ki so v karnevalskem svetu imajo posebno mesto. Na povorki so bili prisotni vsi tradicionalni pustni liki, med drugim tudi več kot 800 kurentov, ki so si nadeli zvonce in razveselili publiko, ki je po večini čakala na njihov nastop. Kateri liki so vam bili recimo najbolj? Ja, vsekakor je naš kurent. Kurent ali pa korant. Vsekakor. Krasna povorka je danes tole, zelo mi je všeč. Zakaj? Kurenta imam zelo rada, bilo jih je zelo dosti, pa vse maske, v bistvu, kar pride iz celega, bom rekla, sveta danes. Ste komaj čakali na ta dan? Seveda, vsako leto ga čakam težko. Zakaj? Zato, da nekaj je za nas zanimivo, ne? Da se nekaj dogaja na Ptuju. Veliko maske, ljudje se trudijo, da vzdržujejo to staro tradicijo. Nekateri veliko truda vložijo v to, da se to nadaljuje in je prav, da tudi mi pridemo pogledat. Ne? Kurenti, piceki, kopjaši, medvedi in drugi tradicionalni liki so zavzeli ulice Ptuja. Kakšni so občutki? Fantastični, fenomenalni. Glede na to, da je kurent bog veselja in vsega dobrega, poglejte, kakšno vreme smo prinesli na Ptuj. Torej bote odganjali zimo tudi zdaj, čeprav je ni? Joj, sej mi ne odganjamo zimo, ampak se dejansko zahvaljujemo za to, da je spočila zemljo in pride novi letni čas in blazno bomo veseli. Verjamemo, da bo Ptuj zaživel ponovno. Mi smo Šeme iz Vrbova. Naše etno maske predstavljamo pust v naših krajih. Šeme imamo lovce, razne maske z vasi, opico, medveda, bele, grde, tako, pod nas, te stare, te starega. Kakšni so vtisi danes? Lepo, zelo lepo je bilo. Zdaj se kar pestri dnevi obetajo, ne? Ja, tako je, malo odklopa pa ne škode. Sicer pa kaj je tista glavna naloga ciganov, ki jo predstavljate? V bistvu cigani Dornava, ne vem, mi smo z tega okolja, to je nam na kožu pisano, no? Sicer pa se je na povorki, ki je trajala več kot 2 uri, predstavilo več kot 2000 udeležencev iz Slovenije in tujine.